Lepo pozdravljeni v imenu Cankarjeve založbe na predstavitvi programa za leto 2021. Mi smo pripravili zelo širok nabor raznovrstnih knjig, kakor vsako leto vrhunskega leposlovja izvirnega in prevodnega, zgodovinskih monografij in kuharskih priročnikov. Zdaj le bova najprej seveda program leposlovja, ki je vendarle tista primarna, še vedno primarna dejavnost Cankarjeve založbe, predstavila skupaj s kolegom Blatnikom, pozneje pa bo kolegica Nina Žitko Pucer predstavila še priročniški, torej kuharski program Cankarjeve založbe za letošnje leto. Seveda ob tem si pridržujemo pravico, kakor vsako leto, da kakšna knjiga malce zamudi, kakšna morda tudi ne izide, posebej pa v teh pandemičnih časih. Želimo pa si, da bi bilo tega čim manj in mi gremo optimistično v letošnje leto in bomo izdali spet ogromno vrhunskih knjig, kot sem že omenil. Začeli bomo pa tako kot zmeraj z izvirnim leposlovjem in najprej bom predal kolegu Blatniku besedo, da predstavi svoje izvirno leposlovje za letošnji program. Andrej. Torej, letos izidejo v mojem programu štirje že znani in že potrjeni avtorji srednje in morda celo starejše generacije. Prvi med njimi najbrž vsem znani Milan Dekleva, tudi dobitnik Prešernove nagrade, dobitnik nagrade Kresnik, tokrat z novim romanom Pet za kvartet. Tako kot številni pisci v letu 2020, se očitno tudi nekateri v letu 2021 v svoji knjigi sprašujejo, kakšna je danes vloga umetnosti v tem zbezljanem svetu in prav to počne v svoji knjigi Milan Dekleva na duhovit in simpatičen način. Drugi avtor, ki ga poznamo ne samo po kulturnem, temveč tudi političnem delovanju, je Tone Peršak. Z več zajetnimi romani, med njimi zdaj prihaja med nas Praznovanje, je opisoval različne poglede na zgodovino slovenske resničnosti in Praznovanje je srečanje več generacij, ki so se vsaka po svoje odzvale na razkroj socializma in na preizkušnje novega sistema, ki jih je zamenjal. Prvič v našem programu pa je avtorica, ki s svojimi kratkimi zgodbami redno osvaja nagrade na najbolj prestižnih natečajih, Manka Kremenšek-Križman. Zgodbe z naslovom Tujci govorijo seveda o tujcih. Tujci pa smo na nek način pravzaprav vsi, se pokaže skozi branje teh zgodb. Ne le tisti, ki pridemo v drugo državo, ne le tisti, ki pridemo iz velikega mesta v malo vas ali obratno, ampak je marsikdo tujec tudi v svojem lastnem domu, v svoji družini. To so zgodbe, ki kar precej pretresejo in nas na nek način spravijo v razmislek. In še zadnja knjiga, ki jo velja omeniti, to je knjiga 33 esejev Branka Gradišnika, tudi znanega in uveljavljenega ustvarjalca na številnih področjih. Ti eseji so pravzaprav nekakšni portreti. Do te knjige sva prišla tako, da sem mu rekel, da ne poskuša ponoviti tisto, kar je Josip Vidmar naredil s knjigo Obrazi, da na svoj način, ki je seveda zelo drugačen od Vidmarjevega, od tem ni dvoma, portretirale različne znane, pa tudi kakšnega bolj znanega, kakšno bolj znano, manj znano osebo iz slovenske kulturne, pa tudi siceršnje širše družbene zgodovine. Joša, beseda se vrača k tebi. Hvala, Andrej. Ja, v mojem letošnjem izvirnem programu je kar pisana zbirka različnih profilov, pa tudi seveda različnih žanrov. Najprej bi rad izpostavil roman, ki bo šel pod psevdonimom, namreč psevdonim je Gorazd Garvas in sicer gre za roman z naslovom Feuerfrei, ki pripoveduje o zelo neobičajnem mladostniku, ki odrašča v družini, prežeti z alkoholom, vsak dan zvonijo upniki na vrata, mama je nekako apatična in ta otrok odrašča v neki družini brez ljubezni in se počasi urašča oziroma odrašča v neko ideologijo, ki mu jo nekako njegovi vrstniki in drugi skušajo, ne bom rekel siliti, ampak ga vzgojiti vanjo. In ta fant skozi neke te svoje fantazije, kajti drugače ne more izživljati ne svojih želja, ne svojih hoten, nekako skozi fantazije izživlja svoje življenje, svojo pravo osebnost, ki se bliža nekemu eksplozivnemu koncu, tako bom rekel in prešel na naslednjo knjigo, da ne povem preveč. Naslednja knjiga je nova pesniška zbirka Janeza Ramovša z naslovom Folklora. Janeza Ramovša gotovo odlično poznate, gre za
enega najbolj prepoznavnih glasov v slovenski poeziji, piše pesmi namreč v poljanskem narečju in tako bo tudi s folkloro. Jaz mislim, da je v tej pesniški zbirki neki mračnosti, baladnosti, ki je značilna za Ramovševo pisanje, dodal še precej en tak kanček humorja in pa nekega tihožitja, skratka poglede na vsakdanje predmete, motrenja narave, nekega intimizma, ki se napaja v impresionizmu iz narave. Tudi naslednja knjiga, o kateri bi rad nekaj povedal, je pesniška zbirka, oziroma ena od dveh knjig gre za zbrane pesmi Svetlane Makarovič. Mi smo projekt naslovili pravzaprav balade Svetlane Makarovič, šle bojo namreč njene zbrane baladne pravljice. Torej, to so pravljice, ki so namenjene odraslim, na novo jih bosta ilustrirala Peter Škerl in Tina Dobrajc, potem pa bomo ob tem izdali še njene zbrane pesmi za odrasle, skratka, so njeno poezijo namenjeno za odrasle v eni priročni, mogoče ne najbolj priročni, ampak vsekakor zelo debeli knjigi, ki bo pa pospremljena skupaj z spremno besedo seveda doktorice Darje Pavlič, ki bo pretresla njeno dosedanje ustvarjanje. Zadnja knjiga iz mojega izvirnega programa Zunaj zbirk je pa zbirka esejev Zakaj ne pišem oziroma Zakaj pišem Dijane Matković. Gre za zanimivo avtorico, ki je spet, ni treba kaj dosti predstavljati, javnosti, ki veliko bere, ki veliko spremlja tudi medije, gre za novinarko, esejistko, gre za zelo kompleksno razmišljujočo osebo, ki razmišlja veliko o sodobni družbi, o vlogi umetnika dan danes, o vlogi ženske dan danes in o tem je napisala tudi knjigo esejev, ki bo išla nekje jeseni pri Cankarjeve založbi. To je bil moj izvirni program in če zdaj počasi prideva na, se pravi, tale vrhunski prevodni program, ki ga imamo pri Cankarjeve založbi, bi jaz tukaj iz svojih knjig omenil predvsem seveda Eleno Ferrante, njen najnovejši roman Zlagano življenje odraslih, pride na police, upamo, da že v aprilu ali maju letošnjega leta, kaj več v njem ne bom povedal, gotovo ga boste prebrali sami in vam ne rabim ničesar o tem razlagati. Zelo bi pa poudaril, da letos imamo še dva izjemna pisca zunaj zbirk. Ian McEwan je že šel v modernih klasikih, zato vanje ni mogel biti znova uvrščen. Njegov ne ravno več najnovejši, kajti Ian McEwan vendarle izdaja knjige precej tekoče, ampak eden najboljših njegovih romanov zadnjih let, Stroji kot jaz, bo izšel pa letos v našem prevodu in pa seveda Wolf Hall, knjiga, ki jo že zelo dolgo pričakujemo, Hilary Mantel, zanj je prejela Bookerja, zanj je prejela številne nagrade, gre za roman, ki ga je Guardian razglasil za najboljši roman oziroma najboljšo knjigo 21. stoletja do zdaj in ta bo po nekih številnih napovedih, ki smo ga že napovedovali že lani, letos končno izšel, bo pa to seveda samo prvi del trilogije o Cromwellu, Thomasu Cromwellu, ki je opisuje njegov spon na mesto, skratka, ministrskega predsednika na dvoru Henrika VIII. Naslednji dve knjigi, ki boste šli v naslednjih dveh letih, pa seveda opisujeta vso njegovo usodo do smrti. To bi bil program, prevodni program Zunaj zbirk, zdaj pa seveda poglejmo, kaj bo išlo še v naših zbirkah in sicer najprej v zbirki, ki letos praznuje 20 let svojega izhajanja, skratka prva knjiga Bralec Šlinkov je šel leta 2001, leta 2021 pa bo v modernih klasikih išlo, kaj Andrej? No, za začetek en pravi klasik, čeprav klasik, na katerega ne pomislimo takoj, to je Raymond Chandler, veliki klasik kriminalnega romana. S tem bodo moderni klasiki v naslednjih letih tudi začeli neko predstavljanje mojstrov kriminalke in drugih popularnih žanrov, nekaj malega na tem področju smo pravzaprav že naredili in seveda pri tem je posebna dobrota ali pa posebna poslastica to, da so moderni klasiki izmere in tako tudi v tem primeru pospremljeni z temeljitimi spremnimi študijami, v primeru Chandlerja bo napisal Simon Popek in te študije na novo odpirajo poglede na znane ali pa tudi bolj neznane pokrajine. Iz bolj neznanih pokrajin imamo dva avtorja, Peruma Laburgana, pisatelja, ki piše v tamilščini. To je jezik, ki ga govorijo v jugovzhodni Indiji, vendar je Murugan kljub tem jezikovnim oviram, saj piše v majhnem, samo v 40-milijonskem jeziku, uspel priti na velike svetovne trge in tam
pustil precejšen vtis s svojim romanom, ki govori o težavah patriarhata, če temu rečemo, in recimo težavah na pol tradicionalne družbe. Na podoben način pa nas utegne presenetiti tudi tretji prevedeni avtor iz navidezno manjše literature, to je turška literatura s približno 80 milijoni govorci, Burhan Sonnes, je napisal roman Istanbul, Istanbul, ki je v tem trenutku prevajan ali že preveden v kar 43 jezikov, na nek način obuja zgodbe Tisoč in ene noči, zaporniki v nekem zaporu, zdi se, da je ta zapor v Istanbulu, ampak to ni povsem zanesljivo, namreč ob tem premišljujejo še kaj drugega kot to, kdaj končno bodo prišli ven iz zapora. No, v mojem delu programa v moderni klasiki izideta dva romana, in sicer gre za Dekle, ženska, drugi, Bernardine Evaristo, ki je avtorica, ki je za ta roman prejela Bookerja, zdaj že predlani. Gre za roman, ki je nekako polifoničen roman, opisuje usode, življenjske usode 12 zelo raznolikih posameznikov, pretežno žensk, večinoma črnk, v Veliki Britaniji od začetka 20. stoletja pa nekako do konca, pa seveda do danes, in pokrije tudi celotno geografijo Velike Britanije. Gre za roman, ki je ne samo, da je prejel Bookerja, ne samo, da je prejel veliko število nagrad, ampak je bil tudi izredno priljubljen med bralci, ne nazadnje tudi med slovenskimi, tistimi, ki berejo v angleščini, zdaj ne bodo več rabili brati v angleščini. Zraven tega izide nov roman None Fernandez, Cona Somraka. Gre za avtorico, ki živi v Čilah. Gre za roman, ki je postavljen nekako v Pinochetjevo diktaturo oziroma pripoveduje o njej, in z njim avtorica nekako nadaljuje ta niz oziroma to potezo, s kakršno je že nas osupljal Roberto Bolano, namreč gre za zmes fikcijskega in nefikcijskega in za pripoved, ki govori o zločinu, ki se sprašuje o morali posameznika in tako naprej. Tretja knjiga v mojih modernih klasikih bo pa esej. Tokrat bomo v moderne klasike smo uvrstili tudi esej, in sicer gre za Med svetom in mano, Ta-Nehisi Coatesa. Gre za esej, v katerem, ki je napisan kot nekakšno pismo avtorjevemu sinu, in v katerem avtor sinu nekako polaga na srce, kako naj se obnaša, da bo preživel v ZDA, ki je seveda izredno rasno, nenaklonjeno, strukturno, v kateri vlada strukturni rasizem, naperjen proti temnopoltim. To bi bili moderni klasiki. V Viljenici letos izide seveda pet pesniških zbirk Mile Haugove, lanske zmagovalke oziroma dobitnice velike nagrade Viljenice. Bo pa letos posebej izpostavljam tudi zbirko Najst, kajti v njej bo od letos nekako naprej do zdaj so prevladovala prevodna dela v zbirki Najst, večinoma se je tu in tam pojavljalo kakšno slovensko delo, od zdaj naprej pa bo ravno obratno, skratka, v zbirki Najst bomo pretežno objavljali slovenske izvirne pripovedi. Letos izide izjemna pustolovski mladinski roman Fronta Neli Filipič, ki je nekako opozarja na pasti in nevarnosti družabnih omrežij, nekega nadzora, v katerega se ujame skupina mladostnikov, neko poletje, ko jim je strašno dolgčas. Druga knjiga je pa, z naslovom ima zaenkrat delovni obrobne zgodbe, v njej bodo pa trije posamezniki, Andraž Rožman, preiskovalni novinar, Nika Kovač, znana aktivistka, in pa Klara Širovnik, še ena preiskovalna novinarka, bodo prikazale 9 zgodb nekih marginalcev, ljudi na obrobju, kako so prišli na obrobje, kako se to lahko zgodi vsakemu izmed nas, in ne nazadnje, kako družba strukturno počne to, da nekateri ljudi potiska na obrobje. Naslednja zbirka, ki se seveda izjemno veselimo in s katero Cankarjeva založba še vedno krepi potopisje v slovenskem jeziku, je pa zbirka Spoti, ki jo ureja kolega Blatnik. Torej, Spoti tokrat pripelje med Slovence 2 knjigi, ki govorita tudi, ampak ne samo o Slovencih. Prva je knjiga z naslovom Fado, kjer Andrzej Stasiuk, eden najbolj znanih poljskih pisateljev in tudi potopiscev, pokriva vzhodno Evropo, se po njej premika na različne načine. Na podoben način pa o
nas spregovori tudi knjiga Richarda Besseda, zadnji dnevi v stari Evropi, ta stara Evropa smo namreč mi, Evropa dokler še je socialistična. Besed kot zanimivost je nekaj let preživel v Ljubljani, bil je zaposlen kot hornist v operi, čeprav je v resnici doktor zgodovine. In naj zaključim še s tem, da omenim še zbirko Brajana Znamenja, v kateri izideta spet dve knjigi. Ena je posvetovanje dveh zelo znanih mislecev, Italijana Umberta Eca in njegovega francoskega kolega, ki se ukvarja bolj s filmom kot s knjigo, a tudi v knjigi ve ogromno, razmišljata o tem, kakšne knjige smo brali in kakšne bomo brali v prihodnosti. In nazadnje, vseeno zelo pričakovano, tudi knjiga domače avtorice Alenke Gebic-Mohar, ki spregovarja o tem, kako digitalno branje vpliva ne samo na naše bralne doživljaje, ampak tudi na naše in naših otrok, vnukov in tako naprej izobraževanje. Zelo resna tema za vse, ki jemljajo knjige resno, ampak do nje je Alenka pristopila na dovolj sproščen način, da je lahko pripelje slehernik, ki ga skrbi jutrišnji svet. Preden besedo prepustiva Nini Žitko Pucer, da predstavi še svoj priročniški program, naj seveda povem nekaj malega še o našem zgodovinskem programu, skratka programu zgodovinskih monografij. Letos bomo izdali kar 4 oziroma 5 knjig zgodovinskih monografij, gre vendarle za obletnico, 30. Obletnico samostojne države. Zaradi tega smo ji nekako poklonili državi oziroma ob tem jubileju si bojo bralci seveda lahko poklonili sebi, predvsem pa vašim domačim knjižnicam, knjigo Temelji slovenstva, gre za 60 poglavij, ki se osredotočajo na posamezen dokument ali pa neko gradivo iz preteklosti in okrog tega napletajo zgodbo, ki pripoveduje pravzaprav zgodovino Slovencev od poselitve Slovanov na tem območju pa vse do samostojne države, ki se je priključila Evropski uniji in zasleduje vse poti, na katero se je narod samo identificiral in s katerim je nenazadnje postal samostojna država. Druga taka knjiga povezana z obletnico je pa 30 let slovenske države. Gre za novo knjigo Božeta Repeta, ki bo raziskoval, bom rekel, slepo pego v zgodovino slovi o slovenskem in to je namreč osamosvojitev in leta po njem. Skratka, to bo zgodovinska knjiga, ki bo zagrabila današnje gradivo, današnji čas, vse od osamosvojitve do danes in ga bo analitično in natančno pregledala. Še 2 knjigi iz zgodovinskega programa, ena je prevodna, Craveri Benedetta je italijanska akademičarka in piska, ki je napisala knjigo Ljubice in kraljice, ki je z svojim naslovom mogoče poudarja to neko stereotipen pogled, ki ga imamo mi na ženske, ki so bile vedno blizu oblasti ali pa na oblasti in jih bo pravzaprav predstavila kot močne posameznice, ki so preko nekih vez ali pa preko spletkarjenja, preko svojih moči, osebnosti uspele voditi državo ali pa so jo vodile kot kronane vladarice. Skratka, gre za pripovedi od Katarine Medičejske pa vse do Marije Antoinete. Tako da gre za knjigo, ki bo na nek nov način prikazala tudi ta poglavja svetovne zgodovine. Zadnja knjiga, ki bi jo pa zelo rad še posebej izpostavil, je pa Ogenj, ki je zajel Evropo. Gre za monografijo Gorazda Bajca in Boruta Klabjana o požigu Narodnega doma v Trstu. Letos bomo praznovali 101. Obletnico tega dogodka. Ta knjiga bi morala iziti že lani, pa je seveda razmere so preprečile njen nastanek, kajti ni bilo, arhivi in muzeji niso bili dostopni in letos bomo izdali to knjigo z enoletno zamudo, ampak jaz mislim, da je to še vsekakor zelo, zelo aktualna knjiga, ki pripoveduje o zametkih fašizma, ki se je začel ravno s tem simbolnim uničenjem nekega simbola slovenske in slovanske emancipacije sredi Trsta, sredi Italije. Je pa to izjemna knjiga, ki ne pripoveduje samo o tem dogodku, ampak o vseh dogodkih, o vseh napadih znotraj tega dne, hkrati pa pripoveduje ne samo zgodovinsko, ampak tudi neko sociološko, kulturološko zgodbo tega območja na več etničnem in več državnem ozemlju. To bi bilo nekako vse iz tega leposlovnega ali pa polleposlovnega programa Cankarjeva založbe, sledi pa, kot že rečeno, Nina Žitko Pucer s predstavitvijo našega programa kuharskih priročnikov.
Lepo pozdravljeni. Januarja, torej v kratkem, prihaja na knjižne police naših knjigarn oziroma v našo spletno knjigarno izjemno simpatična knjiga dveh biologov Alenke in Lovra Rozmana Narava v kuhinji. V Sloveniji imamo izjemno srečo, obkroženi smo z naravo, v kateri divje rastejo številne užitne rastline, ki so okusne in zdrave, torej nadvse primerne tudi za na krožnik. Najdemo jih že na vrtu, med travo, na travniku za ograjo ali v gozdu. Mnogi med nami smo si že kdaj skuhali špinačo iz kopriv ali pripravili regratovo solato, torej si divjino na krožniku privoščimo vsaj občasno. Družina Alenke in Lovra Rozmana pa ni takšna, je malce drugačna. Oni si divje rastline privoščijo prav vsak dan, vse leto. Zato je, kakor je zapisala kriva Alenka, divje rastline ima izjemno rada. Najprej jih je nabirala samo za čaje, potem pa jih je začela pripravljati v vseh jedeh. Juhah, solatah, toplih, glavnih jedeh in slaščicah. V tej knjigi sta avtorja torej predstavila številne rastline, ki rastejo izjemno blizu, le nabrati nam jih je treba, in predloge, torej recepte, kako jih pripraviti v jedeh. Torej, zakaj si ne bi privoščili kokosovih valentinčkov z jelšo, ajdovih štruklov z vijolico, bogdača z vrbo ali ocvrli mehkega osata? Pripravili si boste pa lahko tudi likerje in dišečo domačo kozmetiko. Jeseni bo pri Cankarjevi založbi šla še ena izjemno zanimiva kuharica, njen avtor je Sašo Šketa, naslov pa ima Repa in krompir, še zanimivejši je podnaslov Najbolj prizemljena veganska kuharica. Sašo Šketa je avtor priljubljenih spletnih strani presno.si in sketa.si, s katerimi mesečno nagovori kar 50 tisoč različnih uporabnikov. Sašo že 10 let zapisuje svoje recepte, znan je predvsem po bolj zdravih, veganskih in presnih dobrotah, sam je že dolga leta vegetarijanec. Pravi, da zato, ker ima rad živali. Sašo te lahko spremljamo na številnih spletnih medijih, kjer ima svojo oddajo. V oddaji Dobro jutro na televiziji nam pogosto pokaže, kako pripraviti zdrav zajtrk. Morda ga poznate od tam. Sašo pri svojem delu opaža, da med Slovenci strmo narašča priljubljenost receptov brez sestavin živalskega izvora, torej veganskih receptov, in to pri vseh, tudi vse jedcih. Ker takšna kuhinja dostikrat temelji na sestavinah, uvoženih iz daljnih dežel, kar ni dobro za naš planet, in te sestavine so običajno precej drage, je začel ustvarjati slovenske recepte, teh bo približno 80, vsebovali pa bodo sestavine, ki so nam lahko dostopne, torej sestavine s kilometrom nič. Dodal jim bo razlage, postopke in čudovite fotografije. Torej, kaj bomo kuhali? Dušeno repo z matevžem, kmečke murke, slastne veganske čufte in pustne krofe, ter seveda še 76 drugih krasnih jedi, ki smo jih vajeni mogoče pojesti z mesom, tokrat pa bodo recepti veganski.